kdo je ta črni vran? Kar lepo grajen, ne? Gospodo Valen. In kdo sta Nuna z angelskim glasom? Kog mi je všeč. In morski koniček. Kar nadihan. Seksualno našpičen kagačo. Zvezdniški ekipi sta že pripravljeni, da snameta prvo masko. Ko ne vemo, kaj je, je Primož Roglič. Ja. Ali pa Regina, ne? Ja. No, ja. Kdo si ti? Zvezde pod masko. V petek ob 19.45 na Planetu.